Idemo kod Trećana na Lumbuko. Ovo Bali, morio. Zdaj ga imamo pogledati neki kanjon tukaj. Grand Canyon mu rečejo. Ampak, pogledajte, vi to pisek, to je kot da hodiš po samem vulkanu skoraj. Črna. Prav črni pesek. Malo si ga moram odnesti doma za spomin. Vidite, temu bi lahko rekli dobesedno črna obala, ne? Morje je sicer čisto, ampak daje občutek, ker je pač vse temno. Tudi je umazano, v bistvu pa je čisto ok, ne? Torej, nahajamo se kot rečeno na severni strani Lombuka in v bistvu to je vulkanski del, vidimo po tleh, ki je vse črno in turisti temu rečejo sicer Grand Canyon, ampak uradno pa nam bo povedala več naša vodička. Dobrodošli na Pantaj Tebing! Evo ga, to je to! Gremo dalje!